Spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. V naši oddaji V družbi z Jezusom imamo spet Zlatomašnika. To je duhovni pomočnik v planini pri Rakeku, gospod Dragan Karel Adam. Dobrodošli, gospod Adam, v naši družbi. Enako, sem vesel, da sem lahko tukaj. Kako se počutite? Kmalo boste dopolnili 80 let, ne? Ja, prihodnje leto. Upam, da bom še, zaradi tega upam, da bom še kaj dobrega lahko naredil za Božje kraljestvo, za Boga. Veliko dobrega ste naredili do danes. Najprej vas vprašam, kako ste kaj praznovali v zadnjem letu, vaš zlatomašni jubilej? Zelo, to so, zelo lepo je bilo. To so zahvalne maše, ki sem imel najprej gotovo v svoji domači župniji, potem pa tudi v nekaterih drugih. Tudi v planini, tudi pri Ušulinkah, v Ljubljani, ker sem bil 29 let. In to je bilo res, no, zahvala, slavje za vse tiste milosti, ki sem jih prejel. Tako sem imel zlato mašo. V tem pogovoru se želiva dotakniti nekaterih najpomembnejših postaj v vašem dosedanjem življenju. Pa morda za začetek, kdaj in kje je Bog najbolj posegal v vaše življenje, svojo neizmerno ljubeznjo? Večkrat je bilo to, ampak kdaj najprej, recimo, najprej gotovo po starših, po mami, ki je bila verna, oče ni bil veren, ki nas je vzgajala v veri. Potem Torej je bil na stranski poti, tam, kjer ste bili doma? Ja, tako. Tako se imenuje tam pri vas, ne? Stranska pot. Ja. Pri Logatcu. V Logatcu. V Logatcu. V Logatcu je, ja. In recimo posegel je v moje življenje, ker ko mi je mama umrla, pa tudi že prej, sem bil velikokrat na obisku pri sosedovih, kjer je zdaj z mano tudi njihov župnik, se pravi fant iz tiste župnije, Franc Maček, smo bila skupaj in v njegovi družini, v njihovi družini sem se čutil prav doma. In je bila verna družina in ta vera se je potem razlivala tudi name, sem prišel. Ja, potem pa gotovo, ko sem se odločal, to je še en dogodek, ko sem se odločal za duhovništvo. Ni bilo enostavno, ker sem mislil, da se bom poročil, ne. Ampak potem pa še enkrat že v bogoslovju, ko sem odkril Marino delo, to duhovnost edinosti, kjer se me je Bog prav tako dotaknil na poseben način. To so torej bili tisti veliki dotiki pravzaprav Božje milosti v vašo dušo in posegi v vaše življenje. V tem, kako je živela vaša družina, iz tega razumem, da verjetno doma niste skupaj molili, ne, če je oče bil nasproten veri, da ni bil veren. Z mamo smo molili skupaj. Nas je učila tudi in sami, kadar smo bili sami, smo lahko molili. In sva se z bratom, dve leti mlajšega brata imam, sva se z bratom naučila molitev, pa raznih obrazcev. In tudi potem, ko je mama pri 16 letih mi umrla, sva še, ko sva šla spat, sva ponavljala molitve in sva ponavljala obrazce. 10 zapovedi, pa tudi druge obrazce. Tako da sta obiskovala verouk tudi? Verouk toliko, da sva šla k prvemu svetemu obhajilu, potem pa zaradi očeta ni bilo mogoče, ampak potem nas je pa mama sama pripravila doma in župnik je potem napisal potrdilo, da lahko gremo k birmi, birmanski listek, in sva šla k birmi na reko, k očetovi sestri. Za botra je bil pa njen mož. Zanimivo je to, da je vaša družina, mlada družina, živela v tuji hiši, ne? Niste imeli svojega doma ali kako? Ne, takrat še ne, ker oče ni
imel toliko možnosti, ali da bi kupil, ali kakorkoli. Mama prav tako ne je bila blagajničarka v trgovini pri Brusu, v Logatcu rečemo, ampak potem pa po mamini smrti, ko sta umrla tista dva, ki sta bila lastnika te hiše, rekli smo jima stric pa teta, so nečaki bili dediči, so prodali in takrat smo potem kupili to hišo, tako da je zdaj moj brat, ki tam živi, je v svoji hiši. Kakšno je bilo najprej vaše zanimanje, kaj ste želeli postati v življenju? Takrat v srednji šoli še nisem vedel. Potem tudi na koncu gimnazije še nisem vedel. Moj prijatelj France Maček, sosed, je šel v bogoslovje takrat, je rekel, pojde še ti z mano. Sem rekel, ne čutim čisto nič, da bi šel za duhovnika. In takrat sem šel študirati jezike, francosko pa nemško, potem pa v času študija se je pa pojavil ta klic, vedno bolj. Me je Bog klical, to je zanimivo, na poseben način, in potem sem čutil, čeprav ni bilo enostavno narediti ta korak, ampak sem čutil, da me Bog kliče in mu je treba odgovoriti. Tako da ste predčasno zaključili študij jezikov? Še diploma mi je manjkala, na francoščini, nemško sem naredil, potem sem pa po prvem letniku, ker so mi predstojniki v semenišču rekli, da moram končati, zato, da bo delo ena od stvari v mojem življenju končana. In po prvem letniku sem naredil še drugo diplomo. Veliko ste hodili na pogovore k vašemu domačemu župniku, ne? To je bilo v mlajših letih, ja, in totalno do tega, do takrat, ko sem odšel semenišče. Kaj vas je najbolj zanimalo? Razna vprašanja o veri. Kdo, recimo prvo vprašanje se mi je postavilo, kdo ima prav? A je Bog ustvaril svet ali je sam od sebe nastal? In to sem vprašal tudi na misijonu, ki smo ga imeli, so ga imeli jezuiti v Logatcu, tam, kjer sem živel v Dolnem Logatcu. In počasi sem prišel do tega odgovora, da mi je postalo jasno, počasi tudi do vere, da Bog obstaja, in potem počasi pa tudi se mi je razkril kot tisti, ki nas ima rad. Posebej, ko sem spoznal gibanje Focolarov, Marijino delo, tam je tista prva točka, ki se me je dotaknila, je prav to, Bog nas ima neskončno rad. Vsakega človeka na svetu, kakršenkoli že je. In to je potem me pripeljalo, sem želel oznanjati to Božjo ljubezen. Odgovori vašega domačega župnika vam nekako niso zadostovali. Vem, da ste pogosto obiskovali vašega prijatelja, tudi v bogoslovju, ne? Ja, takrat smo še bili prijatelji z župnikom, ampak potem sem druge povezave našel, recimo prijatelja v bogoslovu sem obiskoval, posebej pa sem odkrival novo življenje ob drugem prijatelju, duhovniku že, ki je bil kaplan v Stolnici takrat, Martin Špringer. In on nam je govoril, nekaj bogoslovcev nas je bilo, in on nam je govoril o Božji ljubezni, o tem, še zdaj se spomnim, kaj nam je rekel. Je rekel, mi imamo dosti krat Boga kot predmet med predmeti. Nekaj časa delamo to, nekaj časa imamo drugo in tako naprej, ampak Bog bi moral biti kot sonce, ki obseva vsako stvar v našem dnevu. In sem ga vprašal, odkot imaš ti vse to? In je rekel, ja, to v Svetem pismu piše. Razbereš lahko iz Svetega pisma. Ampak dobesedno ni to, ampak v bistvu je. In potem na koncu prvega letnika v bogoslovju je pa rekel, če želite malo več spoznati o tej duhovnosti,
gremo skupaj na duhovno obnovo in smo šli v Bohrin. Ne, 4-5 bogoslovcev nas je bilo. Vi ste že prej obiskovali tudi duhovne vaje, ne? Koliko so duhovne vaje pomembne za človekovo duhovno rast, za rast kristjana? Ja, zelo, ker takrat je trenutek, ko ti Bog govori, ko se ti bolj odpreš Bogu in bolj začutiš njegovo navzočnost. V začetku, ne vem, je bilo v bogoslovju, v prvem ali drugem letniku, smo imeli duhovne vaje. Sem mečkem pozabil, kdo je imel. Sami dobri duhovniki so bili. In takrat sem gledal svoje življenje in sem gledal ideal, ki naj bi ga uresničeval, pa se mi je zdelo, da ga nikoli ne bom mogel jaz uresničiti. Sem šel na pogovor k voditelju duhovnih vaj. Pa vendar ste na tak način poglabljali svoj odnos z Bogom, verjetno, ja, ne? Ja, seveda. In on mi je odgovoril tako, veš, lahko je soba, v kateri živiš, je polna prahu, pa pajčem, ampak če je slaba svetloba, potem ti vsega tega ne vidiš. Duhovne vaje so pa trenutek, ko Bog posveti v tvoje življenje in takrat vidiš vse tisto tudi v svojem življenju, kar je narobe. Ne? Zato ne boj se, pojdi naprej. In to je bil, lahko rečem, edini trenutek, ko sem malo po dvomu, ali sem na pravi poti, potem pa ne več. V vašem življenju ste imeli veliko prijateljev, ne? Pravih prijateljev, predvsem tega duhovnika, ki ga omenjate iz vaše mladosti. Ne? Ja. Za njim ste potem višli tudi v bogoslovje. Koliko vam je to prijateljstvo pomagalo resnično na tej poti graditve odnosa z Bogom? Ja, zelo. Ker ko je bil on v bogoslovju, jaz sem študiral takrat, med počitnicami je on hodil vsak dan k maši, in jaz sem se takrat, ko sem začel v Ljubljani študirati, sem se tudi navadil vsak dan k maši hoditi. Očetu to ni bilo všeč, ampak potem je moral sprejeti. In vsak dan k maši in tudi med počitnicami sem vsak dan hodil z njim k maši. Zjutraj ob 6 je bila maša. In po maši sva ostala še mogoče 20 minut, pol ure v premišljevanju, zahvaljevanju. Je bil zgled zame in na ta način se mi zdi, da je Bog deloval tudi v moji duši, v mojem življenju. Pogosto slišimo, da ima nekdo veliko prijateljev, denimo, ne? Čeprav Sveto pismo pravi, da je med mnogimi prijatelji v resnici ti lahko le en dober prijatelj, nekako tako, ne? Kaj je za vas resnično prijateljstvo? Ja, to je tisto, kar je rekel Jezus, ko je rekel, vi ste moji prijatelji, ker sem vam razodel vse, kar sem slišal od svojega očeta. Ne? In tudi prijatelji med sabo si pomagajo na tej poti, da bi dosegli svetost. In en in drug, recimo tudi tukaj vidim s tem mojim prijateljem Francetom, sva si pomagala. In si zdaj pomagala, ko skupaj živiva na župniji, zdaj sva že oba starejša, on bo letos 80, jaz drugo leto, ampak zmeri znova je treba Bogu darovati to in se veseliti te navzočnosti in sprejeti tudi tisto, kar mogoče ni tako všeč ali kaj takega. Ali je človeku lahko nekdo dober prijatelj, ki ga vleče navzdol, denimo, ki ga ne usmerja ravno na dobre poti, ne? Ki hodi v slabo družbo, ali obratno, da mu le pomaga k dobremu, k temu, kar je prav, k pravim vrednotam v življenju in tako. Ne? Sicer verjetno to ni ravno najboljši prijatelj, ne? Ja, tisti je potreben pomoči, če tako živi, če tako dela. Sedaj bi mu ti naj pomagal. Ja, tako kot je Jezus prišel, mi smo grešniki, ampak on je prišel na svet, da nas iz tistih brezna
odtujenosti Bogu, prekletstva lahko rečemo, da nas je potegnil to novo življenje, ki nam ga je prinesel iz Svete Trojice. In tako naj bi tudi mi pomagali ne samo prijateljem, ampak vsakemu človeku, ki ga srečaš. Kakšen je bil vaš odnos do danes do ljudi, ki denimo niso bili naklonjeni Bogu, veri, cerkvi, tudi ljudem, ki so povezani z Bogom? Tisti, ki nimajo vere ali so lahko tudi včasih sovražni, čutim, da so oni potrebni še posebej naše ljubezni, tudi moje ljubezni. In takrat, če živim v Božji milosti, takrat potem začutim, s temu se moram še posebej posvetiti. Ne? In tako sem imel tudi nekatere prijatelje, s katerimi smo se res razumeli, globoko razumeli, pa niso bili verni. In so se dogajale čudovito lepe stvari. Kaj se takrat v duhovnem smislu v resnici dogaja v tej interakciji med takšnim človekom in nekom, ki mu želi na taki način pomagati, kot pravite vi, torej svojo ljubeznjo, naklonjenostjo in tako naprej? Kaj se dogaja v duhovnem smislu v tem odnosu? Ja, takrat, če si ti v ljubezni, je Bog navzoč. In je potem, Bog navzoč? Ja, in On dela potem, nisi ti, ki... Jaz sem že v bogoslovju, pa je treba zmeri znova to obnavljati. Sem prišel do tega spoznanja, da nismo mi tisti, ki delujemo v dušah, ampak lahko v dušah deluje samo Bog. Recimo sem imel enega prijatelja, s katerim smo se spoznali v hribih, na Viševniku. On je bil oskrbnik sosednega zavetišča. Tam ste vi pogosto počitnikovali, ne? Ja, skoraj vsako leto grem tja gor. Za en teden, za 10 dni, kaj takega. In potem smo ohranili, tudi ko on ni mogel več, je bil mlajši od mene, ko je odnehal on, smo ohranili stike. In sva se obiskovala, on mi je telefoniral, jaz sem šel k njemu na obisk domov, pa niso bili verni, ne? Ampak smo se pogovarjali. In enkrat se spomnim enega dogodka, ko je prišel ves nesrečen k meni v župnijo, tam v Ljubljani, kjer sem bil, je prišel, jaz ne morem več naprej. In težko mu je bilo doma. In takrat sem mu lahko odkril, kako sem jaz skušal s svojim očetom. Tudi takrat, ko je bilo težko, ga imeti rad. In sva se pogovarjali o tem, pa druge stvari in tako naprej. Kakšne konkretne težave so ga pestile? Ja, doma je bilo, kakšna težava je bila. Ne? V zakonu? Mogoče tudi, ja. Je bilo nekaj tacga. In potem sva se pogovarjala 1 uro. In on ni bil krščan. Zdaj je že pokojni. Sem bil na pogrebu, ampak ni bil cerkven pogreb, ampak civiln. In takrat mi on zvečer telefonira po tistem pogovoru in mi reče, veš, ta spoved, ki sem jo opravil popoldne pri tebi, je bila pa čudovita. Se pravi, nekaj se ga je dotaknilo v duši. Ko si ti v ljubezni, se v duši drugega nekaj spremeni. Sprašujem se, zakaj ljudje, tudi tisti, ki so verni ali pa tradicionalno verni, ne znajo dovolj vrednotiti tega izjemno pomembnega zakramenta. Ne? Že samo, če psihološko gledamo, človek se razbremeni, ko da nekaj, kar ga teži v njegovem življenju, sproti iz svoje notranjosti, da nekomu pove, če je to Božji namestnik v spovednici, ki bo to obdržal zase, ki mora obdržati zase, je to toliko bolj koristno in zdravilno, ne? Ja, samo mora priti milost. To ne moreš ti človeka prepričati,
ampak mora priti milost od zgoraj, da on zagleda, da potrebuje Boga, da brez Boga ne more. Zagleda potem tisto, kar je narobe naredil in se želi vrniti nazaj k Bogu. In edini način, kako mu lahko pomagamo, je to, da ga imamo radi. Ne, da ga prepričujemo, to si narobe naredil, pa ono in tako naprej. Mhm. Ampak, recimo, to vidimo tudi po župnijah, ko mnogi danes, to je naša bolečina, živijo neporočeni skupaj. Ne? Ampak čutimo, se pogovarjamo včasih o tem, kakšno besedo navržemo, sam ne moreš siliti človeka. To mora priti do tistega notranjega spoznanja, da potem on naredi ta korak in želi urediti svojo zvezo pred Bogom. Radi jih moramo imeti, samo to je edini način. Kakšne razloge za takšen način skupnega življenja brez Božjega blagoslova vam navajajo ti ljudje? Ja, eni nimajo. Jaz mislim, da je, tudi če ne vem, kaj mi navajajo, ampak da je tisti glavni vzrok pomankanje vere. Vse jih hodijo hmaši, nekateri tudi tako hodijo hmaši, ampak nimajo tiste vere v Božjo ljubezen, to, da mora vsako zvezo, tako kot je Bogom prav, blagosloviti Bog, skleniti jo pred Bogom in potem dobita vse milosti, ki so potrebne za skupno življenje. Rečejo, vsej rečejo kakšna stvar, recimo, ja, sej bova čez nekaj časa imava v načrtu in tako naprej, pa zdaj ne morava, pa tok stvari je, pa hišo zidava, pa to delava, pa ono, ne, in potem se odloži. Ampak nekaj čudovito lepega je, ko pa potem časih pridejo, pa rečejo, da so pa spoznala, da je treba narediti ta korak, da moramo narediti ta korak pred Bogom in potem je praznovanje. Veliko, ko praznujemo to. Še en primer bom povedal. V Ljubljani sta prišla mož in žena k meni. On je bil na vojaški akademiji v Beogradu in zato se nista poročila. In smo se začeli pogovarjati, tam iz okolice Ljubljane sta bila, smo se začeli pogovarjati in kako in kaj bi naredili, ampak zdaj je pa prepozen, da bi med vas sta bila poročena dolgo časa, civilno samo. Pa sem rekel, ne, zdaj je ravno priložnost. In potem smo se dogovorili, smo vse uradili za poroko, sem rekel, sej lahko sta zraven samo dve priči, pa duhovnik. Ampak sem rekel, to ni dobro. Povabite svoje otroke. Ona dva sta rekli, jo, sej ne bojo hoteli priti. Potem pa, sem rekel, povabite. In sta jih povabila in je bilo neverjetno, koliko so bili oni veseli, smo naredili praznovanje, po ne vem kolikih letih sta pred Bogom obljubila si zvestobo. In potem smo ohranili ta stik prijateljstvo še naprej. Kot sem vas na začetku razumel, na bližino deklet niste bili imuni, ne? Zakaj ne bi kot dober kristjan raje skrbeli za družino, kot da ste izbrali celibat? Ja, seveda, živeti v družini je nekaj čudovito lepega. Če imaš poklic, če te Bog kliče. In zaradi tega, ker seveda so tudi težave, potem pridejo z otroki, lahko med sebojnih odnosih. Ampak če te Bog kliče, je to nekaj čudovito lepega. In poznam veliko takih lepih družin, ki se tako imajo radi med seboj, da kličejo in zaslužijo Jezusovo navzočnost. To je tisto, kar ne bi bila družina, domača cerkev. Ampak, če te pa Bog kliče drugam, potem moraš jeti pa drugam. Vi ste se nekje izrazili v preteklosti, da ste čutili, da vas Gospod kliče, da razširite svoje srce. Kaj naj bi to pomenilo? Ja, razmišljal sem. Recimo, takrat sem si predstavljal, če bi se poročil, bi imel, ne vem kako bi bilo, bi imel 7 otrok, ne, tako,
potem še sorodnike, s katerimi se srečuješ, ampak se mi je zdelo, da je to premalo, ker sem recimo to, prav to mi je prišlo na misel. Takrat sem pomagal tudi z denarjem, tistim revnim se dal. Takrat je bil fond Lačni otrok, je bil v mojih mladih letih, na ognišču so imeli. In se rekel, ampak če bom jaz imel družino, potem pa ne bom mogel nobeno pomagati. Lahko bi nekaj, seveda, tudi družine pomagajo. Ampak se mi je zdelo, ker sem imel stike z veliko ljudmi, da se moram odpreti in se srečevati in se ohraniti samskega, da me bo kliče tako, zato, da bi res imel vsakega rad, ki mi pride na pot. Kaj ste odkrivali in doživljali potem v bogoslovju? V bogoslovju so bili čudoviti trenutki. Prav ena stvar je bil študij na fakulteti, ko so se me odkrivala nova področja vsakdanjega življenja in potem recimo dogmatike. Smo imeli profesorja Antona Starleta, ki je bil ves zazrt v Boga in je tudi nas navdušil. Prinesli ste danes s seboj tudi njegovo knjigo, ne? Ja, to smo Posod Boga izdali pri Novem svetu. Smo izdali njegove misli, pripravil je to njegov postulator je Andrej Pirš. Po njegovi smrti. Po njegovi smrti. In tukaj je 100 strani o njegovih misli. In on je, recimo, dosti takih dogodkov, vemo, iz njegovega življenja. In smo imeli tudi, ko smo se pripravljali na župniške izpite, je imel srečanja z nami. In mnogi profesori so imeli. Ampak eden moj sošolcev mu je enkrat rekel, gospod profesor, vi, včasih se vam smejamo, ker je kakšno pogruntov tako, ampak ste nam dali prav to, ta odnos do Boga. Zato smo vam hvaležni. Je svetnik. Ja, tako. Gotovo. No, v bogoslovju je bilo eno področje to, drugo je pa skrb za duhovno življenje. In tam, kot sem rekel, sem v prvem ali drugem letniku sem odkril to duhovnost edinosti, duhovnost Chiare Lubic in takrat smo se začeli srečevati med seboj. Vsak teden, da bi se poglabljali v to duhovnost, ne samo, da bi bolj razumeli, ampak da bi bolj živeli, ker krščanstvo je življenje. Ni samo, da nekaj razumeš. Ko ste prej omenili, da ste dajali že kot zelo mlad v nek fond za uboge, tudi v bogoslovju ste se bogoslovci šli neke začetne cerkve, ne? Ja, to je bil poseben trenutek. 4 ali 5 nas je bilo, kakšen se je pozneje pridružil. Ko smo začutili, kako so živeli prvi kristijani, so imeli vse skupno. In če jaz živim res v popolni povezavi z drugim, jaz ne moram reči, to je moje, to je tvoje. In smo to naredili tako, da smo se odločili, molili, prebrali svetega pisma in potem stresli vse, kar smo imeli denarja v denarnicah. Dali na mizo in molili, da bi tisto porabljali vsi skupaj. In potem je vsak dobil, kolikor pač se mu je zdelo, da potrebuje. To je bilo samo tisto, kar je bilo v denarnici ali tudi kakšne skrite prihranke? Najbrž nismo imeli takih. Niste imeli prihrankov. Skritih, ne. Kako pa se spominjate dneva vaše nove svete maše? Ja, to je bil poseben trenutek. Podariti se Bogu, to mi je bilo. Sem imel novo mašo na isti dan, kot sem bil posvečen. Prav zaradi očeta. No, to je bila pa bolečina, ker oče ni bil ne na posvečenju, ne potem zvečer
na svetega Petra in Pavla na novi maši. Ni prišel na novo mašo. Ne, je šel od doma takrat. Ampak naslednji dan je takoj prišel domov in smo se normalno pogovarjali. Takrat je že vedel, da ne more biti drugače, da sem se odločil. Ampak vas je imel zelo rad, ne? Zelo, zelo. Tudi je bil zaupen z vami? Tudi. Tudi, recimo, dosti krat sva se pogovarjala in najbrž je bil malo osamljen tudi. Posebej potem, ko je mama umrla. In potem, ko sem bil že duhovnik in enkrat mi je rekel, veš, sej samo ti me še razumeš. Ker je imel težave tudi z alkoholom, ne? In je, potem sem ga skušal mu pomagati, pa sem rekel, zakaj se ne premagaš? Pa je rekel, sej bi se rad, pa se ne morem. Ampak smo se veliko pogovarjala in mi je rekel to, kar sem omenil, samo ti me še razumeš. Sva imela res en globok odnos. Ko ste vi začeli razmišljati o tem, da bi vendarle vstopili v bogoslovje, vam je menda tudi zagrozil, ne? Ja. Jaz sem mu povedal 3 dni, preden sem šel. Ne, neč prej. Prej sem hodil vsak dan k maši in tako. Kaj vam je rekel? 3 dni prej sem mu povedal in naslednji dan je rekel, zdaj pa sedi tukaj za mizo in je rekel, če boš to naredil, v to hišo ne boš stopil več. In jaz sem že videl se, bom šel k svojemu prijatelju, bom šel k sorodnikom. Torej, vi ste bili odločeni. Jaz sem odločen, grem in sem šel. Potem, ko sem se poslavljal od doma, pa sem rekel, ali res ne smem več domov, je pa rekel, kam pa češ jeti? Sej tukaj si doma. Je vendar lepo pustil. Ja, ja. Mogoče mi je samo grozil, ampak jaz sem takrat prvič v življenju se odločil popolnoma za Boga. Bog je najvažnejši in vse drugo je Bogu podrejeno. Kakšen karakter je bil vaš oče tudi v odnosu do drugih ljudi, da nima? Dober. Je bil dober, rad je imel ljudi, pomagal jim je tudi, ampak je bil pa skrben. On je bil računovodja na podjetju Kombinat lesne industrije v Logatcu, kjer je bilo 1000 zaposlenih in je zelo skrbel, da bi uporabili dobro ves material, ki je bil tam. In je rekel, da je treba šparati. In dosti krat je šel okrog, pa pobral, tako so mi pripovedovali, pobral kos lesa, je treba šparati. Zato so mu rekli šparovec. Drugače pa je skrbel za nas. Prej, ko je še mama bila živa, potem pa še bolj. Ja, torej, dober človek, ste rekli, vse je spoštoval, vsakemu pomagal, vendar pa, kot razumem, dolga leta ga ni zanimalo, kaj si Bog misli o njem, kaj uči Božja beseda, kaj prinašajo morda tudi zakramenti cerkve in cerkveno učenje. Danes je mnogo ljudi, ki trdi, da je dovolj biti le dober človek in da cerkev, Bog, njegova beseda v resnici niso pomembni. Ja, to je tako. Pred drugo svetovno vojno je hodil v cerkev, je bil veren. In z mamo sta se cerkveno poročila. Med vojno se je pa obrnil. Je se povezal s partizani, s tem gibanjem, ki je potem zmagalo. In potem je v skladu s tem tudi ravnal. Je bil, se je srečeval tam in tako naprej. Ampak potem sem vedel, da ga, ko sem si zaželil, da bi ga prepričal, da nima prav, sem ga v začetku prepričeval s svojimi besedami, pa z dokazovanjem, prepričevanjem. Potem sem pa videl, da to nima nobene, in od tega ni nobene koristi. In potem sem razumel to, kar sem že rekel, da je samo Bog tisti, ki ga lahko spremeni. Če ga imam jaz rad, potem bo Bog navzoč
in bo Bog naredil v njegovi duši tisto, kar on vidi, da je prav. In tako je tudi bilo. Recimo potem, ko sem prišel na fakulteto, še bolj pa potem, ko sem bil v bogoslovju in sem poglobil svoje duhovno življenje, tudi ob duhovnosti edinosti, takrat sem razumel, da ga moram imeti rad. In sem mu skuhal, kar je želel. Sem šel z njim na sprehod, kadar je hotel. Sem ga peljal, ker je občudoval avstrijsko ureditev, predvojno ureditev. Sem ga peljal na Dunaj, da je videl prvi življenju Schönbrunn. In tako smo tam prespala. In tako sem se mu, kadar sem mogel, sem se mu posvetil. In kot sem že rekel, je čutil, da ga imam res rad. In potem, kaj se je zgodilo, jaz mu nisem o veri nič več govoril, leta in leta dolgo. Potem pa Ste pa kot duhovnik redno prihajali k njemu na obisk? Ja, seveda. Tudi on je prišel, zanimivo, v Ljubljano v bogoslovje me obiskati. Ja, tako da je me ni odpisal ali kakorkoli, ne. Potem pa moj brat je, ko ima, on ne mogel, ni mogel več hoditi, oslabel, je moj brat pa žena sta skrbela za njega. Potem pa sta želela, zelo lepo sta skrbela, potem pa sta želela iti na počitnice. Sta rekla, pridi ti, da boš skrbel za očeta. Jaz sem bil takrat kaplan v Šentvidu, pa nisem mogel, za en mesec ne moreš, ali pa tri tedne ne moreš iti. Kdo je potem poskrbel za njo? Ja, potem sem šel prositi sestre, Marine sestre v Štepanjo vas. Redovnice. Redovnice. In najprej so rekle, da ne morejo, ko sem pa rekel, da nima vere oče, pa so se še pogovarjale in potem so rekle, bo pa prišla sestra, še zdaj se spomnim imena, najbrž ni več živa, Anastazija je prišla. In ona mu je stregla, je spet doživel ljubezen, mu je prinesla malo pomarančke, je ob njem bila, ga tudi pobožala in tako. In je začutil ljubezen. In on mi je potem rekel, ko sva se pogovarjala o sestri, je rekel, veš, še nihče me ni imel tako rad, kot me je imela ta redovnica, ta sestra. Ja. Smo ga imeli, ampak on je začutil to. In potem o veri se nisva nič pogovarjala. Potem pa nekoč ga peljem z avtom, sem pa nekako začutil, je treba kaj reči mogoče, tudi, ker bil že zelo slaboten, ne. Sem mu rekel, ata, a veš, da se bomo enkrat poslovili iz tega sveta in ti boš videl svojo mamo, pa svojo ženo, mojo mamo, se bomo srečali. Če bi mu jaz to prej v prejšnjih letih rekel, bi on rekel, to so prazne marnje. Ja, tako. In takrat je pa rekel, a misliš, da bo to res? In takrat sem videl, da se je v njem nekaj spremenilo. In naslednje leto sem bil pa že župnik v Šmartnem pri Litiji. Takrat so šli spet na počitnice moji domači, sem pa v domu prosil, v Šmartnem pri Litiji, dom Črni potok, kjer so sestre usmiljenke. Osem jih je bilo še takrat. So bile kot medicinske sestre v tem domu, kjer je bilo 200 ljudi. In sem poznal že direktorja, pokličem, a bilo mogoče za mojega očeta kakšen mest, da pride. In so našli prostor. Zmeri imajo kakšno rezervo. Je bil spet zadovoljen. Sestre so bile ob njem. Potem naslednje leto, to je bilo pa 83. leta, naslednje leto sem pa videl, da je malo nemiren doma. Sem rekel, a bi prišel k meni v Šmartno? Pa je rekel, pridem. Eno noč je v župnišču prespal, potem pa je rekel, jaz bi šel kar k sestram v dom. In telefoniram, spet so imeli prostor. In je šel. In jaz sem potem ljudem v župniji povedal, kako je z mojim očetom. Sem rekel, je slaboten in zdaj ne vem, kako bo. Ni hodil v cerkev in molimo za njega,
da bi se odprl Bogu. In smo skupaj molili v župniji, z celo župnijo. In potem sem bil presenečen, ko je ena sestra prišla en večer k maši, pa rekla, veste, da sva za vašim očetom molila zdrava Marijo. Sem bil presenečen. In potem je bil enkrat bolj slaboten, so ga vprašali, ali bi želel duhovnika, in je rekel, ja. Je sosednji župnik, Tone Masnik, je prišel k njemu, jaz sem ga pa obhajal. In zanimivo, kako je prejel obhajilo tako primerno, lepo, kakor da gre vsak dan k obhajilu. Je bilo zanimivo. No, in pa še ena stvar je bila. Potem se je malo opomogel, sem ga z avtom še kaj pelil ven. Potem pa smo imeli srečanje za starejše. In sestram sem rekel, ja, vprašajte ga, če želi priti na maši, ker do takrat nikoli ni bil pri moji maši. Ne. Je, nikoli ni bilo te priložnosti. In takrat pa je prišel? Takrat je pa rekel, da ja, je prišel na vozičku, že ni mogel več hoditi. In spredaj je bil, ko sem ga pred mašo pozdravil, potem sem ga mazilil in takrat je rekel, a bo hmal konc. Maše. In se rekel, hmal, kar počakaj. Je šel k obhajilu, na koncu maše je bilo mogoče kakšnih 200 ljudi pri maši takrat. In na koncu maše se pa zdaj še spomnim, kaj sem rekel. Sem rekel, ljudje Božji, moramo povedati nekaj čudovito lepega. Moj oče je danes z mano tukaj prvič pri maši. Čudovito. In to je bilo prvič in zadnjič. Tudi sicer, gospod Adam, človek naj bi svoje duhovno življenje gradil nekako bolj počasi, postopoma, da bi se nekako sproti utrjeval in zares trajno napredoval na poti k Bogu. Kaj pomeni počasi rasti v krepostih? Koliko manj je potem človek tudi občutljiv na napade in preizkušnje hudobnega duha? Ja, gotovo. Je treba modro napredovati na tej poti. Ampak glavni tisti, ki se trudimo, gotovo se moramo mi truditi, ampak glavni na tej poti je zmeraj Bog. Je On tisti, ki nam pokaže, katere korake naj naredimo, kako naj se odločimo, kam naj gremo, s kom naj se pogovorimo in tako naprej. In takrat, kadar si ti v Božji volji, kadar poslušaš Božji glas, takrat greš po pravi poti in si na varnem. Že ste omenili neke vaše postaje kot duhovnika. Prvo vaše delovno mesto je bilo na Jesenicah, potem 2 leti v Ljubljanski stolnici, potem ste kaplanovali v Šentvidu, v Ljubljani, pa potem v Šmartnem pri Litiji 9 let, skoraj 30 let ste bili na župniji pri Uršulinkah v Ljubljani, sedaj pa torej nazadnje na planini pri Rakeku, kjer ste skupaj s svojim prijateljem odgovorni tudi za hod Tedršico, ne? Ja. Ja. Kaj vam je iz teh vaših pastoralnih izkušenj morda najbolj ostalo, veliko zanimivih zgodb, verjetno tudi ob srečanju z ljudmi, ob raznih priložnostih? Kaj bi nam povedali? Ja, na vsaki župniji sem se trudil to, da bi skupaj z ljudmi odkrivali Božjo ljubezen in spolnjevali Božjo voljo in odkrili tisto, kar Bog od nas pričakuje. Sej iz vsake župnije bi lahko kakšno stvar povedal, ampak ne omenim samo v Šmartne pri Litiji. Tam je bila družina, 8 otrok. Eden od njih se je potem odločil, postal duhovnik, ki je zdaj pokojni, pa mlad je umrl, Lojze Hostnik, ki je bil na Homcu župnik. V družini 8 otrok in mi smo takrat iskali, so nas prosili, da bi našli rejniško družino za eno deklico, ki ni mogla živeti pri svojih starših. In smo se pogovarjali z enim, z drugim. Potem sem pa povedal tej mami,
Mici se je imenovala, sem povedal, sem rekel, ne, da bi prvo sprejeli, ker imate že 8 otrok, ampak samo to, da veste, kaj, ker moramo vsi v župniji biti povezani in vsi vedeti, kaj se dogaja. In je bila tiho, je šla domov. Čez nekaj časa, ne vem, ali je bilo še isti dan ali naslednji dan, pa je prišla in rekla, veste, mi dva sva se odločila, da vzamemo to deklico. Je prišla v družino kot 9. otrok, Slavi je ime in zdaj je, potem je odrasla, se je poročila in zdaj živi lepo življenje. Lepo. Težko si predstavljam, gospod Adam, dejali ste, da ste si vse skozi prizadevali, ko ste delovali po različnih župnijah toliko let, zato, da bi zmeraj izpolnjevali Božjo voljo. Iskali ste Božjo ljubezen, da bi lahko to posredovali ljudem. Je to sploh mogoče za duhovnika, če ni resnično, popolnoma brez deljenega srca, da je popolnoma predan Bogu vsak dan? Ja, seveda, trudimo se, samo imamo pa še veliko stvari, ki jih moramo, ne moreš v polnosti tega. Svetniki so to delani, ne? Jaz pa ravno tako ga polomim, recimo na enem kraju, na drugem kraju, ampak važno je, da človek zmeraj znova začne. Ko se spomniš, da si nekaj narobe naredil, začnem znova. In recimo meni zelo pomaga pa to odnos do Jezusa na križu, do zapuščenega Jezusa, do tistega Jezusa, ki je rekel, moj Bog, zakaj si me zapustil? Ker takrat so bile na njem vse bolečine. In bolečine vsega celotnega človeštva, vseh časov. In tudi moja bolečina, katerakoli je, je bila, je jo on nosil na sebi. In takrat rečem Jezusu, kadar me kaj boli, ali sem ga kaj polomil, ali pa pri drugih ljudeh je kaj narobe, rečem Jezus, s to bolečino sem pa podoben tebi in ti darujem to. In takrat odrešenje napreduje. Tako je delal Jezus in v tisti majhni meri, kot smo sposobni, tudi mi lahko to naredimo. Koliko vam je v resnici na vaši duhovniški poti svetosti, da tako rečem, pomagalo gibanje fokolarov, Marijino delo, kjer ste že toliko desetletij, ne, učlanjeni, še danes ste zelo aktivni. Mislim predvsem na to, da tam, kjer smo ljudje posredi, so lahko tudi velike težave, ne? Denimo, če pomislim na patra Marka Ivana Rupnika, ki je ustvaril čudovite umetnine, marsikje po svetu in tudi doma, in je tako padel v nemilost zaradi svojih grehov, ne? Tako tudi poslušamo v zadnjih letih izgibanja fokolarov, ne, da je bilo veliko, veliko nepravilnosti, tudi strani Kiare Lubik, denimo, ki bi naj bila kandidatka za svetnico in tako. Kako vi gledate na to? Koliko človek resnično mora razumeti tudi to, da so ti pomembni ljudje, ki so začetniki nekih gibanj in ki so se trudili za to, tudi lahko veliko stvari pogrešili? Ja, ja, gotovo je kakšna. Kiara je sama zmeraj govorila, da ni svetnica, da, ampak si je prizadevala z vsemi močmi za svetost. In tudi v okviru Marinega dela, ko se srečujemo, si prizadevamo za to, da bi napredovali v svetosti, ampak gotovo so kakšne stvari, ko en ali drugi pogreši. In to je priložnost, da ti, kot sem rekel prej, objameš Jezusa na križu, zapuščenega Jezusa, se tudi pogovoriš, če je treba, če je upanje, da bo se kaj spremenilo in greš naprej. Ampak, recimo, moram reči, da je to, da sem spoznal to duhovnost, je ena največjih milosti ali pa največja v mojem življenju. Zato, ker mi je preneslo luč za vsa področja. Za vsa področja mojega življenja. Gledam drugače na duhovništvo, na medsebojne odnose,
potem na trpljenje, gledam drugače, globlje. Ne? In še to bi rekel, glede teh napak, ki jih očitajo, tudi pri Rupniku se mi zdi, da je tako. Sej, zdaj smo slišali o kanonični vizitaciji, da verjetno ni vse res tako, kot nekateri pravijo. Ne? Da je, nekateri so tako občutili kot kakšno krivico, ampak verjetno ni vse tako dobesedno res, kot je rečeno. No, neke stvari, ki jih je cerkev že raziskala, zaradi katerih je bil gospod Rupnik tudi že kaznovan iz cerkvene strani, ne? Tisto gotovo drži, ne? Tisto je gotovo resnica, tega verjetno ne bo nihče mogel preklicati. Verjetno pa res lahko človek razmišlja, ali so vsa pričevanja o tem resnično tako tesno držala, ja, kot so bila izpovedana. Ne? To je pa druga stvar. Ampak drugo stvar še razmišljam pri tem, gospod Adam, Bog vendarle gleda na človekov namen, ki ga vidi v njegovem srcu, v njegovi duši. Če tudi človek ni uspel, če tudi je padal, denimo in tako, mislim si, da bo vendarle Jezus na koncu pogledal tudi, da je imel dober namen ta človek in bo on dodal, ker je že vse zaslužil zanj. Ne? Tako, tako je. Ja. Karkoli bi človek naredil, v kakršnem koli breznu bi se znašel, povsod je rešitev. Ker ni mogoče, da bi naredil tako stvar, ki je Jezus ne bi odpustil, če se človek vrne k njemu. Ne? In to vidimo, lahko se zadnji trenutek, prvi, ki je razglašen svetnik, je desni razbojnik. On je tisti še danes bolj z menoj v raju, je bil razbojnik, ampak se je obrnil k Jezusu, Jezus mu je odpustil in ga sprejel k sebi. Čutimo nekako iz vašega današnjega pričevanja, iz tega, kar vi žarevate, da ste Boga resnično čutili vse skozi, zelo blizu sebe, zelo ste se povezali z evharističnim Jezusom. Kje so razlogi, da mnogi ljudje Boga ne čutijo ob sebi? Jaz mislim, da je več razlogov, verjetno. Eden od razlogov, ki mi prihaja zdaj na misel, je pa tudi to, da mi ne omogočimo Jezusu, da bi živel med nami. In to z medsebojno ljubeznijo. Zato, ker Jezus je rekel, ker sta dva ali so trije zbrani v mojem imenu, tam sem jaz srednji med njimi. In skupnost, kjer živijo tako, kjer so povezani v edinosti, ja, skupnost je močno pričevanje. In Jezus pravi, potem se bom razodel drugim. Ne? Tisti, ki me ljubijo, ali kdor me ljubi, se mu bom njemu razodel, ampak se razodene potem tudi drugim ljudem. In jaz mislim, da te naše skupnosti, ki so, zato se trudim, koliko mi uspe, ne vem, se trudim, da bi se povezali tako v tej medsebojni ljubezni, da bi bili kot prvi kristjani, ki so živeli, so imeli skupne stvari in je vsak dan Gospod pridruževal takih, ki naj bi se zveličali. Bog je tisti, ki potem kliče. Pred leti sem obiskal znamenito avstrijsko mistikinjo Marijo Zima, ki bi jo naj desetletja obiskovali naši pokojni duše iz Vic in med drugim je tudi povedala, da so ji duše iz Vic dejale, da človek, ki ni na zemlji spoštoval svete maše, evharistične daritve, mu po njegovi smrti vse maše, ki jih bodo plačali, ne bodo hitro koristile. Ampak morda samo ena maša, ki je v svojem življenju res srcem z vero obiskal in ji prisostoval, bo več vredna kot vse druge. Vse bodo tudi prišle na vrsto, ampak dolgo ne. Ne? Vi ste prej dejali, da ste v času študija v Ljubljani hodili vsak dan k sveti maši. Kakšne prednosti ste ob tem čutili? Zakaj je bila za vas tako potrebna vsakdanja sveta maša?
Zato, ker sem čutil v srcu hrepenenje po Bogu. In sem odkril, da je to hrepenenje izpolnjeno, kadar sem pri maši. Meni je tako vsaka maša, pa je bila še v latinščini takrat. Jaz sem začel študirati leta 1962, ne, je bila v latinščini. Smo imeli misal, mali misal za ljudi, kjer je bilo na levi latinsko, desno slovensko, in sem lahko spremljal vse molitve. In mene je kar dvigalo, sem bil prevzet, včasih sem jokal od veselja, tako me je Bog prevzel. In tako je počasi me je pritegoval k sebi, potem sem pa začutil, da je treba iti za njim. Naj zaključim s tem vprašanjem. Danes je veliko ljudi, ki imajo nekako strah pred prihodnostjo. Pri vas čutim, da se veselite na nek način prihodnosti. Česa se najbolj veselite? Srečanja z Jezusom. Živega srečanja z Jezusom. Ja, takrat, ko se bom poslovil z tega sveta, mi prihaja na misel, kako je enako, to sem posnel, patra Simona Ašiča. Ko sem nekoč ga vprašal, smo se srečali v Stični, in sem ga vprašal, ker je bil tako vesel, dobre volje, pa sem rekel: "Pater Simon, zakaj si tako vesel?" In on mi je takrat rekel: "Veš, pripravljam se na najlepši trenutek v svojem življenju, srečal se bom z Jezusom." In jaz tako prepričano povedal, da je nas vse prevzelo to, No, ne. mi si želimo in prosimo Jezusa, da bi vas pustil še dolgo med nami, ne? Zelo potrebujemo dobre in svete duhovnike. Iskreno vam čestitamo in se vam zahvaljujemo tudi za vsa vaša dobra dela do danes, do vašega praznovanja zlatomašnega jubileja. Naj vas Gospod še naprej poživlja in ohranja trdnega na svojih nogah, da boste lahko še veliko pomagali dušam. Ja, Bogu hvala za vse. Sem hvaležen. Vse, kar je dobrega, je njegovo delo. In najlepša hvala, da ste nas obiskali v našem studiu. Drži enako. Hvala da ste me sprejeli. Nasvidenje, hvala Srečno. tudi vam, drage gledalke in gledalci, za vašo pozornost.